Maribor! Druga tekma v Sežani v tej sezoni in še drugi poraz 1-4. Trener Sergej Jakirović je za tokratno tekmo posegel po nekaj več menjavah v prvi enajsterici, tekma pa se je začela na najboljši možen način. Amir Drevišević je v 7. minuti izvedel out, Špiro Peričić pa z glavo zabil za vodstvo. Vodstvo ni trajalo dolgo, kajti domačini so vrnili v naslednjem napadu. Hitro akcijo so izvedli po desni strani, potem pa je lepo zaključil z roba kazenskega prostora Ducouré. Domačini so bili od prve minute bolj motivirani, bolj borbeni in hitrejši na žogi in prišli do vodstva v 26. minuti. Ponovno so izvedli akcijo po desni strani, najprej Bongonguji ni bil uspešen, potem pa se je Stevanović odlično znašel pred golom in zabil za 2-1. V 32. minuti je priložnost za izenačenje po odbiti žogi do strela vrhovec, žoga pa malo čez. Le 3 minute kasneje nova priložnost, Požeg Vancaš je ukradel žogo, podal, Tavares pa ni uspel dobro zaključiti. In na mesto izenačenja pred koncem prvega polčasa še enkrat do uspešnega zaključka domačini, ponovno je bil v glavni vlogi Bongonguji, tokrat je podal z desne strani na drugo stran, kjer je Salkić zabil za 3-1. Ob začetku drugega polčasa so v igro vstopili Krecu, Pihler in Kotnik in prav Kotnik je bil tisti, ki je imel prvi priložnost v drugem polčasu, toda njegov strel je zletel mimo. In ponovno kazen le nekaj minut zatem, v 56. minuti, hiter protinapad in na koncu je akcijo s krasnim zadetkom zaključil Sever. Po četrtem golu domačih je morala nekoliko padla, do konca tekme beležimo samo še poskus Aleksa Pihlerja z razdalje v 81. minuti. Vmes so domačini še enkrat zapretili, Sever pa je zadel vratnico. In v 87. minuti poizkus Kotnika, ki pa je zadel zunanji del mreže. Ostalo je pri porazu 1-4 še drugič v sezoni, s tem pa se je tudi zaostanek na vrhu lestvice povečal. Ušli smo utakmicu dobro, otvorili je dobro i onda se desio pad koji jednostavno teško opisati i posle tih primljenih golova izuzetno se teško bilo vratiti utakmicu. Danas jednostavno nema alibija za poraz, svi smo odgovorni. Trebamo se skupiti, dići glavu, ići dalje i to je to. Ti momci koji su danas nastupili su zaslužili u odnosu na prijašnju utakmicu dobiju priliku od prve minute. Ispalo je tako kako je ispalo. Mi moramo napraviti sve i pokazati po ne znam koji put karakter da isperemo ovaj danas stvarno loš dan i da napravimo sve da zmagamo celje u nedjelju. Naslednja tekma, dvoboj u nedjelju začer u Ljudskem vrtu, nasprotnik pa Celje. Maribor!